Cedevita je prva povedla, no šestimi uvodnimi koši je odgovoril Grgat, ter slednji na to še s čudovito asistenco Perišiću. Kar nekaj napak je bilo v napadalnih akcijah Širokega. Gostje so ponujeno izkoristili ter v prvi četrtini povedli z 19-15. Preobrat se je zgodil kaj kmalu, Ramljak je zabijal za 20-19 in to je bilo tudi prvo vodstvo Širokega na tem srečanju. Občinstvo pa je na noge dvignil Planinič s košem za 25-19. To so bile tri zares izjemne minute domačih košarkarjev. Pod košema se je bil hud in trd boj. V trdem bloku Cedevitine obrambe je v 15. minuti trdnosto vere občutil Darko Planinič. Udarec komovcem je bil kriv za zlom nosu in konec veselja. Kasneje je sicer poskušal igrati s pomočjo zaščitne maske, a se krvavenja iz nosu vseeno ni dalo ustaviti. Tako da so ga morali poškodovanega po srečanju odpeljati v Mostarski univerzitetni klinični center. Družbo mu je kmalo delal še Josip Naletilič, ki si je v enem izmed dvobojev s Krstičem poškodoval oko, tako da je tudi on moral po zdravniško pomoč. Ob koncu prvega polčasa je Draper na sredini igrišča ukradel žogo Štembergerju. No, Štemberger ni ravno košarkar, ki se hitro predaja, prestavil v najvišjo prestavo, je od Draperja in zalepil čudovito blokado. Od navdušanja je za potezo zaploskalo vseh 2000 gledalcev. Poglejmo to še v počasnem posnetku. Zares sjajna blokada. V 28. minuti je kapetan Šime Špralja po dveh zrešenih metih končno zadel trojko. Serija Širokega 12-2 je bila usodna za nadaljni razplet srečanja. V 33. minuti Morovic zadeva za 63-54. Številka 30 pri Širokem je bil prvi igralec tekme, njegova bilanca 17 košov, 7 podaj in 3 skoki. Že v 34. minuti je Draper storil peto osebno napako, s tem pa je še dodatno olajšal pot do zmage Širokem. Vsekakor dramatičnega zaključka ni manjkalo. Cedevita je 10 sekund pred koncem prišla na vsega koš razlike. V 2 sekundah so gosti iz Zagreba storili prekršek na Štembergerju, ki je imel mirno roko za 75-71. No, na koncu se je rezultat ustavil pri 77-73 za Široki. Radnički je osvojil lahke točke na zadarskem Višniku. Zadar je bil v prvi četrtini vselej korak ali dva pred gosti. Prednost je bila nekajkrat, kot tudi na koncu četrtine varnih 7 točk. V drugi četrtini so Li, Stojačić in Čakarević še naprej povzročali preglavice zadarskim fantom in tako počasi topili prednost domačih. Serijo trojk so prišli celo do prvega izenačenja na 34. Tem, ko so imeli gosti na drugi strani svojo strelsko četrtino, 6 trojkami iz 12 poskusov, so zagospodarili na parketu in povedli z 42-34. Nato je Radnički serijo 9-0 odletel že na visokih 13 košov viška. Bilo je 51-38. In ko se je že zdelo, da so domačini počasi začeli lomiti voljo kot tudi igro Radničkega, je za neprijeten davek poskrbela conska obramba Zadra. Stojačić in Marković sta ob koncu tretje četrtine s trojkama gostom zagotovila velikih 17 košov prednosti. Stojačić je iza črte 6-75 ta večer proti cilju poslal kar 6 projektilov. Po trojki Vladoviča so se Zadarčani 2,5 minute pred koncem vrnili na vsega -5 košov razlike. No, izkušeni Vukosavljević je z dominanco pod obročama rešil vprašanje zmagovalca. Radnički je neverjetni strelski večer kronal z 12 trojkami in zmago 96-86 proti Zadru.
Partizan je tekmo začel z metom za 3-5-1, kar je Zagreb z veseljem izkoristil in preko odlične centrske linije Žorička Sun so v 6. minuti že povedli z 12-6. No, Gist je pognal parni valjak v tek in ob vstopu kapetana Božiča je njihova obramba na to dobila še en velik plus pri agresivnosti. Mravlje so za vse našteto imeli odgovor in prvo četrtino so dobile 17-13. Trojke Lučiča, Džekića in Božiča so poskrbele za nov paket sveže energije, ki se je prenesla tudi na tribune. Hrup v Pionirju se je dvignil še za nekaj dodatnih decibelov, ko je Partizan še pospešil ritem igre in v 18. minuti so domači že vodili za 6. Potem je Gist s temi vrhunskimi zabijanji za naslovnico nakazal, zakaj so ga pripeljali v vrste prvaka lige NLB. Izjemen Američan je zbral 12 točk, navijače je dvignil na noge in črno-beli so minuto do polčasa že imeli 13 točk naskoka. V 27. minuti je Zagreb po tej trojki Simona prišel zgolj na pol koša razlike. Črno-beli so na to odgovorili serijo 6-0, Zagreb pa je kmalu zatem Gista prisilil v peto osebno napako. Navkljub temu je Partizan v zadnjo četrtino vstopil s pozitivno bilanco 7 točk. Tokrat Partizan nasprotniku ni dovolil vrnitve v igro. Lučić je v tej lepi kontri čudovito zabijal. Takoj zatem je svoje ponudil še korpulentni Avstralec Džavaji za spoštljivih plus 15 v 33. minuti. Toda črno-belim vse skupaj ni bilo dovolj in 5 minut pred koncem je bilo na semaforju že plus 19. Visoka prednost se do konca ni skopnila, končalo se je z okroglih 20 košev razlike v korist Partizana. Stanje na lestvici lige NLB se počasi zapleta. Hemofarm je po zmagi nad Olimpijo sedaj z 11 točkami prvi, Krka je prehitela Union Olimpijo, Partizan se počasi vzpenja proti vrhu. Stanje je napeto, saj recimo drugo Budućnost in 6. Partizan loči le točka. Vodilni Hemofarm bo gostoval pri Zagrebu, Union Olimpija bo doma stopila v boj za novi točki proti Širokemu. Novomeška Krka tokrat potuje v Niš, kjer jih bo čakal nepredvidljivi Radnički. Na 5. mestu član Širokega Štenberger po izgubljeni žogi se je hitro vrnil obrambo in zalepil tole blokado. Zares, zares trma in dobra volja Štenbergerja. Še enkrat. Sjajna blokada. Na 4. mestu Gist, nova okrepitev Partizana, je pokazala, kaj nas še čaka z njegove strani v ligi NLB. Na 3. mestu Zoran Dragić, lahko rečemo od obale do obale oziroma coast to coast, Zorana Dragića pri Krki. Ja, Goran je v Phoenixu, Zoran pa pri Krki. Drugo mesto pripada Marku Čakareviću iz Radničkega. Najprej blokiran med Carja za 3 točke, nato pa v kontri zadane pod prekrško. Na prvem mestu Gist. Zares sjajna zabijanja v tem 6. krogu tega Američana. Poglejmo to še enkrat. Tako rečemo samo wow in bravo Gist. Mi pa se vidimo znova čez 7 dni.